Država skrbi za to, da državljan pridobi primerno stanovanje. Zdaj, pridobitev tega seveda in naš stanovanjski zakon je gradil na zadružništvu, na vseh teh oblikah, ne? Ampak v izvedbah vi morate ločiti to, da je zakon seveda odpiral te možnosti, praksa jih je pa zapirala. V zadnjem času slišimo veliko kritik tega tako imenovanega Jazbinškovega zakona. Pozabljamo pa, da so bila ta stanovanja trajno zasedena z bivšimi imetniki stanovanske pravice, da je bila ta pravica dedna in da pač na ta stanovanja država ni mogla računati. Ampak druga zelo, zelo pomembna posledica ali pa vloga te privatizacije družbenih stanovanj pa je bila na nek način simbolna. Zakaj? Zato, ker takrat se je v neki fizični, otipljivi obliki pokazalo, da to družbeno premoženje lahko odpravimo, izničimo in da se to razdeli med ljudi, ne? In da na plano stopi zasebna lastnina. Ne? Recimo leta 94 ali tam okoli srečni na nek način vsi, ki so že imeli stanovanje. Ne? Tisti, ne, ki so bili v najemnih stanovanjih in so ga poceni pridobili v last, tisti, ki so kupili stanovanja ali pa gradili hiše z posojili, ki jih je popolnoma razvrednotila inflacija in so ta posojila dobili tako rekoč zaston. Vsi ti, ki so že imeli stanovanja, so na nek način v narekovaju profitirali. Ne? Pojavila pa se je neka kategorija, ki pa je bila nesrečna za vse ostale. Ne? In to so pravzaprav tisti, ki prvič rešujejo stanovanjski problem. In ključno vprašanje, nerešeno vprašanje stanovanjske politike je vse odtlej, od sredine 90-ih let pa do danes, je vprašanje, kako pomagati in omogočiti, da pridejo v razmeroma doglednem času do stanovanja tisti, ki pravzaprav prvič rešuje svoj stanovanjski problem in vstopajo v sisteme stanovanjske oskrbe. Ja, mislim, da gotovo bi rabili več zavedanja, da pač stanovanjski problem je družbeni problem in da ga moramo kot družba naslavljati. In to pomeni lahko, se mi zdi, da je recimo ena stvar, ki je že bila v zraku in je že so bili neki poskusi uresničevanja, bilo recimo progresivni nepremičninski davek. Torej v smislu, da tisti, ki imajo več nepremičnin, ki imajo več denarja, pač bodo malo več plačali in s tem mogoče omogočili pač gradnjo več recimo javnih najemnih stanovanj, ki so lahko pač dostopna tudi šibkejšim delom populacije. No, kot je že skoraj splošno znano, se v Sloveniji srečujemo z pomankanjem zlasti najemnih stanovanj, po primernih cenah seveda. Kontrolirana najemniška gradnja je to v bistvu nekaj, v čem je stanovanjski sklad RS, trenutno pionir še na tem območju, je v bistvu, ja, se moralo zgoditi bistveno prej. Naš projekt na Brdu je bil v bistvu prvi, ko je na nek način zelo uspešno zaključen in kot takšen je mogoče nekako pave away, odnosno utrdijo pot, kako bi to rekel, za v bistvu te naslednje projekte. In to je edino pravilno. Najbolj sem ponosen na to, da smo uspeli aktivirati vsa lastna finančna sredstva in pa možno zadolževanje za gradnjo javnih najemnih stanovanj. In v tem času smo število podvojili na več kot 6000. Torej, res študentom poskušam razložiti, da predpogoj dobre stanovanjske arhitekture je neka dobra stanovanjska politika, ki dejansko podpre to, kar arhitektura kot projektantska praksa zmore. Sami smatramo skupaj s sodelavci sklad kot en izmed ključnih subjektov na nivoju države, ne samo
A v smeri zagotavljanja, tako kot ste rekel, dodatnih stanovanjskih enot, moreč tudi inovativnih rešitev v smislu sledenja potreb družbe kot take, razvoja potreb posameznikov, družin, ki so povezani z bivalnim okoljem. Dober arhitekt lahko bistveno vpliva na kakovost, funkcionalnost in pa seveda tudi ekonomiko gradnje stanovanj. In imamo dobre in tudi malo slabše izkušnje, tako vezano na tečaje, kot tudi javna naročila. In vsekakor je pa bistveno, da se eni in drugi poskušamo čim bolj prilagoditi, tako naročnik kot tudi projektant in pa seveda izvajalec gradnje in potem so projekti najboljši. Obstoječe stanovanjske soseske, govorim predvsem o ljubljanskih, so seveda te, ki nam lahko zelo lepo služijo kot neko polje raziskovanja organizirane stanovanjske gradnje. V prvi vrsti seveda kot neko naselje, ki obstaja, kjer že samo empirično raziskovanje pravzaprav lahko zlahka izpeljamo. Seveda, ker ta naselja so, obstajajo in so še vedno v rabi. In prav na teh naseljih lahko opazujemo, kako je pomembno seveda po eni strani neko zelo jasno načrtovanje samih bivanskih enot, ampak po drugi strani seveda vsega okolja, ki te enote obdaja, od zelenih površin, igrišč, infrastrukture, ki jo naselje ponuja. Premalo se sploh pri teh debatah o sosedstvu govori o urbanizmu. Urbanizem je pravzaprav pomenil zelo veliko, kaj ti ostane ta zunanji prostor, ki ga edinega vidimo. Mi pozabimo, da so tam stanovanja, boljša, slabša. Zunanji prostor pa je zelo pomemben. In recimo na Šapansko naselje je zelena, oaza, tako rekoč. Ima glavno ulico, ki je sprehajalna, ozelenjena pot in med obloki so velike razdalje in je po mojem je to in zelo dober urbanizem. Tako kot podobno pri Fužinah se pozabi recimo na to, da so oba avtorja napravila nekaj, kar smo se v začetku zgražali. Visoki objekti, čudnih oblik, v tlorisu, če gledano, ampak danes so to neverjetno prijetni, prazni prostori vmes, ljudje jih upoštevajo, jih uporabljajo in distance so pač ugodne, če imaš soseda zelo daleč, je to samo prijetno. Takrat je bilo sploh to, da gradbeni firme delajo projekte. Ne? In to je tako zmešan, še nekaj drugega bilo. To so še nekaj dosti popravili. Ne? Ponekod, ki so natečaje, pa že prije, drugače pa. No. Drugo bi pa hotel upozoriti. To ni samo načrtovanje, gre za politiko, potem tudi upravljanje. Nizka zgoščena zazidava je, jaz mislim, blizu načinu bivanja v Sloveniji. Ne? Ljudje si želijo živeti v hišah, ali pa si želijo, bom drugače rekla, si želijo imeti nek svoj odprti prostor in skupen odprti prostor. Za nas pa v bistvu tudi za naročnika zelo velik mentalni premik, da se kljub tem res ekstremnim omejitvam, ki smo jih doživeli, kateri smo morali delati, da se v bistvu da v bistvu neka zelo toga urbanistična schema, pa tudi zelo toga recimo razumevanje, ne vem, kaj so stanovanja, preobrniti s tem, da poiščeš te neke druge točke, druga polja, kjer lahko spremeniš s vprašanjem, kaj je v bistvu bivanje. Da bivanje ni samo prav ta mala soba, pa ta dnevna soba, pa ta kuhna, ampak v bistvu je bivanje celotna izkušnja, ki jo ima človek v neke sosedske. In to je v bistvu bil premik, ki smo ga mi sami sebi naredili, ampak mislim, da smo tudi stanovanjski sklad oziroma takratno vodstvo stanovanjskega sklada spravili v to skupaj z njimi, da se lahko gleda na ta način projekte. Se mi pa zdi, da je bil stanovanjski sklad kot naročnik z vsem svojim znanjem iz preteklih projektov pravzaprav pozitivno naklonjen, da del javnega, pa bom rekel temu, kar servisa more biti v tako veliki soseski. Seveda pa s pogojem, kjer smo tudi mi lahko zraven stopili, da so te stvari prilagodljive. Namreč sprojektirane so na ta način, da v primeru, da se izkaže, da so te javni prostori ali problematični, ali moteči, ali nezaželjeni, ali ne
zaživijo v svoji željeni funkciji, jih je lahko spremeniti tudi v stanovanske programe. Kar smo upali, da se bo zgodilo s temi skupnimi prostori, o katerih je Aljoša govoril, je šlo v bistveno bolj pozitivno, kot smo si mi kadarkoli sanjali ali pa želeli in nam ni v bistvu ne naročnik, ne nihče drug verjel, da bojo dejansko se te prostori tako uporabljali. Tako da dejansko se uporabljajo v celotnem zimskem času kot v bistvu notranja igrišča, otroška notranja igrišča, poleg tega so zelo jasni tečaji joge, definirani praznovanje rojstnih dni, športne in druge pač igralne inštrumente so si v bistvu stanovalci sami organizirali in v resnici, kot mi dobimo pač feedback od tistih, ki tam živijo, kar nam je neka največja pohvala je, da v bistvu so se odločili tam kupiti stanovanje prav zaradi tega prostora in tega omogočanja neke bodoče skupnosti, ki se skozi to realizira. Soseska za 21. stoletje po našem mišljenju mora v bistvu narediti pač domove za pač širšo skupnost, se pravi v bistvu vse strukture prebivalstva, govorim o recimo starostnih razlikah, se pravi družine, upokojenci, pač mladi študenti, poleg tega tudi različne pač strukture prebivalstva, ki si stanovanja lahko finančno privoščijo. Jasno mora imeti integriran pač javni prostor, zelenje, tako kot se je pač to načrtovalo tudi že pač v prejšnjih desetletjih v Sloveniji, pa je tega danes bistveno manj, glede na to, da je pač večina v bistvu investitorja privatnih in da imajo zelo omejena zemljišča. Potem mora v bistvu vsebovati vse te, bom rekla, tendence zelenega, se pravi, mora biti ekološka, čim bolj samooskrbna, povezana z zelenjem in jasno tudi v bistvu z neko mobilnostjo, da v bistvu priti v, pač na svoje delovno mesto ali pa v center mesta pač ni problem, tudi ali s kolesi ali pa vsaj s prevoznimi sredstvi javnega prometa. Ali pa kar vidimo kasneje pri novelu, ne, v 80-ih letih, tista njegova socialna gradnja v Nimu. On je tam postavil tri postulate, ki so po moji res bistveni. On prav, kvalitetno stanovanje je veliko stanovanje, oboje stransko osvetljeno in fleksibilno. Niti enega od teh treh elementov mi v pravilniku, kot pravim, za stanovanjsko gradnjo pravzaprav ga nimamo. Ne. Imamo pa popolnoma druge in posledica tega je, da gradimo te stanovanje z notranjimi temnimi, stanovanjske objekte, ne, z notranjimi temnimi hodniki, enostransko osvetljenimi, kar pomeni tudi slabo prezračevanimi in predvsem nefleksibilnostni. Ne. S fleksibilnostjo mislim, da bi se dal doseči ta manko kvadrature, ne, da bi to, kar pravim, da je Corbusier razmišljal, da se dnevni prostor razširi tudi na kvadraturo, ki je mišljena za nočni. Mi imamo pa tako strogo oddeljen dnevni del, nočni del. Ne. Glede na to, da se pa posebej z epidemijo in pa z sodobnimi trendi stvari kar hitro spreminjajo, bi bilo smiselno te pravilnike čim prej ponovno prenoviti. Tako da me zelo, zelo veseli tudi recimo javljanje iz javnih skladov in z mestnega in iz republiškega oziroma držav slovenskega tega javnega sklada, njihovih predstavnikov, ki govorijo o konkretnih zgledih, ki jih vidijo recimo pri sosedih. Ne? In nekako vidijo, da je potrebno neko sodelovanje s to civilno družbo in tu je pa seveda, smo pa pravzaprav na začetku, ker to sploh ni lahko sodelovati. Tu so zelo dolgotrajni procesi potrebni, pogovarjanje, sestankovanje. Lejte, civilna družba mora imeti na voljo prostor, čas in sredstva, zato da se zberejo, da se grupirajo, da začnejo preudarjati o nekih novih načinih organiziranja. Mislim, da bi se morali takoj začeti zelo intenzivno ukvarjati z pripravo naslednjega nacionalnega stanovanjskega programa 2025 do 2035 in želim si, da ne bi ostalo samo pri resoluciji,
ampak da bi bil to program, ki ima tudi zagotovljena finančna sredstva, sistemski vir financiranja oziroma druge oblike, kombinirane oblike gradnje stanovanj, ki bi seveda zagotavljale, da bi se to tudi uspešno realiziralo. Potrebno še kako? Ja. Absolutno je treba skupaj obravnavati urbanizem in arhitekturno rešitev. No, nisem ravno strokovnjak na tem področju, ampak bi odgovorila pritrdilno. Ja, ampak ne pa v smislu, da bi v centru bila samo luksuzna stanovanja. Seveda mora biti zvezan z urbanistično rešitvijo, ne? Definitivno. Jaz mislim, da tipologija se mora pravzaprav prilagajati lokaciji, ne? Tipologija objektov in to tudi mi nočemo pravzaprav videti, ne? Da naprimer v mestnem središču ne moreš graditi na enak način kot 5 kilometrov iz mesta ven, ker ljudje tudi ceno tega, da se morajo teh 5 kilometrov voziti, zato morajo dobiti neko kvaliteto, ki v mestnem središču ni, ne? Stanovanjski tloris oziroma tip stanovanjskega tlorisa je neizogibno povezan z urbanistično zasnovo soseske, urbano zasnovo soseske. Ne moramo načrtovati urbanizma brez zasnove stanovanj. Vse svojo kariero sem doživel, da so urbanizem neke soseske delali drugi ljudje, kot pa potem projekte. Odgovor na prvo vprašanje vsekakor, odgovor na drugo vprašanje tudi. Ukinejo. Ukinejo. Ukinejo nikakor, prilagodijo današnjim standardom. Ha, to je zelo triki vprašanje. Zašto pravilniki so nujni, da bi regulirali komercijalno gradnjo? Jaz bi rekla, da določene stvari morajo ostati, predvsem zaradi privatnih investitorjev, ker včasih so res želje take, da so nemogoče in pravzaprav edino, kar arhitektu na koncu stane, je, da v bistvu privatnega investitorja prepriča s tem, da so pač taka pravila in da če bomo naredili drugače, da pač uporabnega dovoljenja ne bo. No, poglejte, če imate primerno stanovanje, morate definirati, kakšno primerno stanovanje je. Spremenijo in dvignejo normativi. Sam menim, da sprememba na povečanje normativov je potrebna v smislu zagotavljanja enakopravnih pogojev za vse najemnike, pa menim, da neke normativi še vedno morajo obstajati. Pravilniki se bodo spremenili, morajo se spremeniti, ker jih je že nekoliko čas povozil in v kratkem prihodnje leto verjetno se bomo lotili tudi te zadeve. Mislim, da neka pravila morajo biti. Vse so razni izhodi, ampak na vse zadnje, če družba vlaga v nekaj, mora regulirati porabo. Mislim, da ne smemo ukiniti tega, bi bilo pa fajn, da bi ga nadgrajevali, obnavljali skladno z potrebami in nekimi spoznanji. Mrzke je izmera za primer prirejati zadevam. To je od držav, od tega, koliko ima držav, za to namena in tako naprej. Jaz bi predlagal, da se v čim večji meri ukinejo in da so tudi notranje rešitve prepuščene čim bolj uporabniku. Bi rekla, pomankanje stanovanja je veliko na enem delu, ne? In sigurno mora biti nekako tloris omejen. Ampak jaz ne vidim, ne vem, če je potrebno, da je to zakonsko predpisano. To sploh ne, se lahko naredite zlato bajto, pa je za nič tloris, ne? Ali ne vem kaj, ali pa umeščenost, ali pa za ne vem zakaj, ne? Nove tehnologije in materiali niso nujni pogoj za razvoj recimo radikalnih stanovanjskih tipologij, ki bi omogočali različne preureditve ali pa ureditve, glede na to, kako pač družina ali pa skupnost, ki ni nujno družina, živi.
Absolutno, in tudi komunikacijske tehnologije. Vsekakor, to pa sigurno. To je en plus, absolutno pa se ne začne pri novih materialih in tehnologijah, absolutno se začne pri enih zelo zdravi kmečki pameti, kako v bistvu organizirati tloris stanovanja, da bo bivanje pač prijetno. Se pravi, v bistvu kvalitete ponavadi so v dvostranski pač orientaciji oken, v bistvu pač zanimivih tlorisih, eksperimentalnih, lepih pogledih in tako naprej, tako da v bistvu to so stvari, ki morajo ostati ne glede na to, kakšni so na koncu materiali. Mislim, da je naklonjenost zgradni vprašanje politično-ekonomsko preditve, ne toliko tehnološko vprašanje. Vsekakor bo treba graditi z prefabriciranimi gradbenimi sistemi. To je nekaj, kar bi moralo že zdavnej se zgoditi. To se pravi bistveno bolj industrijska gradna z vnaprej predvidenimi tlorisnimi rešitvami. Enostavnost pa fleksibilnost, ki je v bistvu včasih ravno nasprotje od tehnologije, te stvari dostikrat pomenijo v bistvu najboljše stanovanje. Še praktično vsak izmed nas bi rekel, da so najboljše stanovanje nekje v starem mestu z visokimi stropovi, z enostavnimi prostori, da se tam najboljše biva. Mislim, da to ni edini pogoj. No? Tako da ne bi vezala napredka stanovanjske gradnje zgolj z materiali in tehnologijami, ampak z vključevanjem širših družbenih sprememb, ki se sporedno dogajajo. Mislim, da to še najmanj. Da je treba v glavah spremeniti najprej. Mislim, da je tukaj dosti bolj pomemben premislek prej, na kak način organiziramo stanovanjsko gradnjo, kakve so stanovanjske politike. Gotovo so materiali tudi pomembni pri tem, ampak mislim, da moramo predvsem tudi gledati na to, kako lahko organiziramo trajnostno gradnjo na dostopen način. Jaz mislim, da je to zelo pomembno polje, novi materiali, nove tehnologije, mislim pa, da nikakor niso edini, da so še precej več različnih aspektov, ki jih je treba upoštevati pri načrtovanju novih stanovanj. Jaz mislim, da je vedno pomembno v bistvu se vprašati, kdo bo to stanovanje uporabljal in na kak način. To je pravzaprav podobno vprašanje kot vprašanje, če bi ukinil pravilnik o minimalnih tehničnih pogojih za graditev stanovanj. Glede na to, da imamo v Sloveniji veliko število enočlanskih gospodinjstev ali pa dvočlanskih, je verjetno smiselno razmišljati o neki primerni kvadraturi tudi za te tipe gospodinjstev. Graditi mehna stanovanja je tudi nujnost, ne? Sam ne pa premehna. Ne? Vsekakor je pa to, bi prepustil to uporabniku in z enostavnimi montažnimi predelnimi stenami se te stvari lahko rešujejo. Je pa res, da bi lahko mogoče malo bolj holistično pristopili predvsem pri osnovanju konstrukcij. Ne? Mislim, da je rešitev z neorganiziranim tlorisom in pa z, bi rekla, samo z vertikalami za priključke inštalacij ena dobra rešitev, ker omogoča tudi, bi rekla, posamezniku, pa kasneje dvema, pa potem družini en boljši razvoj. Ne? Je pa to težko, recimo pri socialni gradnji to ni možno, ne? Ker ta stanovanja so oddajena v najem in morajo biti gotova. Mislim, da majhna stanovanja je smiselno graditi sploh zato, ker si neka običajna mlada družina ali pa nek mlad človek enostavno velike kvadrature na trgu danes ne more privoščiti. Jaz mislim, da sploh v zadnje čase, kar je na tržišču, nam pritrjuje k odgovoru da. Sam menim, da potrebujemo pester stanovanjski fond. Sobnost je vsekakor pomembna, še toliko bolj pomembna ob površinskih normativih, ki so sedaj v veljavi in potrebe po neki zasebnosti v družini. Jaz sem začel z nekim zelo mehnim stanovanjem, pa sem bil zelo vesel, da sem ga imel. Pa seveda sem potem šel skozi neko serijo rešitev, ampak mogoče je vprašanje, kako graditi male stanovanja, da so v bistvu uporabna, fleksibilna, da mogoče
imajo teraso ali pa balkon. Ne. Mislim, da je problem teh garsonerjev bližnje preteklosti bo tem, da so bile zelo, zelo, zelo mizerne situacije, ki so se gradile in prodajale iz preprostega razloga, da so recimo študenti rabili stanovanje od svojih staršev v Ljubljani, se je potem prodajalo celo more zelo mehkih stanovanj, ki so v bistvu slaba. Zato jaz pravim, število sob, glede na število družinskih članov, je popolnoma nerelevanten podatek. Sobe so preživete, majhna stanovanja pa relativno neuporabna. Ne, to so tako vprašanje, da je po moje nemogoče. Pa v kjerkoli državi odgovor na take, tako zastavljeno vprašanje? Jaz mislim, da zelo težko posplošujemo, da naprimer v primeru, da potrebujemo resnično veliko število stanovanj, gotovo je smiselno razmišljati o čim recimo manjših in čim boljše funkcionalno organiziranih stanovanjih, če nas v to silijo družbene razmere. Ne bi pa rekla, da je to edini pogoj za kakovostno gradnjo. Vsekakor mora biti nek ustrezen, se pravi, kakovostni minimum, in pa tudi velikost mora biti taka, da zagotavlja neko udobje bivanja, sicer so te enote dolgoročno nesmiselne. V tem dosekrat razmišljam, ker mi smo še živeli v času, ko se je dalo graditi tudi podstandardna stanovanja. Recimo tudi za reševanje baraka vseh naselja, kaj taga. Se pravi, minimalni bivalni prostori, z minimalno infrastrukturo, z silnim ogrevanjem, slabimi izolacijami, to seveda ni prav. Mislim, da je karkoli se gradi, je treba misliti na prihodnost. Ampak ta prihodnost pomeni predvsem to, da ne smejo biti stanovanja premajhna. Bolje so optimalne enote, ker imajo daljši rok trajanja. Zdaj smo v tako nezavidljivi situaciji v Sloveniji, da bi se lahko rekel, da je prvo bolj pomembno. Ker je, jaz mislim, da je že za človeka s povprečnimi dohodki je stanovanje, rešiti stanovanjski problem nemogočeno. Jaz zagovarjam trajnostni razvoj. Žal, jaz bi zagotavljala manjše število optimalnih stanovanj. To pa stvar politike, to pa ne vem. Ne mogo reči, če imaš tam ena nesreča, pa jih tam ne stoji tažen ljudi brez strehe, imaš jeste, pa druga, pa drugače. Ali pa ne vem, to je stvar politike. Ja. Kvaliteta mora biti vedno na prvem mestu, ker če ti moraš v bistvu stavbe gledati, kako bojo dolgoročno trajnostne in v bistvu gledati na hitre rešitve znotraj gradnje, znotraj arhitekture, se je v tisočletjih dokazalo, da ni smotrno. Mislim, da je bolj, da nam tudi primeri iz zgodovine govorijo, da je bolje graditi več in manjše kot manj in večje. Ne glede na to, v kakšnem stanju so zasilne enote, jih vedno lahko optimiziraš. Jaz bi rekla, da je na dolgi rok sigurno boljše, da se gradi kvaliteta, kakor pa v bistvu neke zasilne rešitve. In tukaj bi se jaz predvsem vprašala, bi bilo morda možno za isti denar zgraditi boljša stanovanja in večja stanovanja. Jaz mislim, da naloga sklada je zagotavljati kvalitetno bivalno okolje. Pika. Jaz mislim, da se moramo posloviti od ideje tako manjih zasilnih stanovanj. Mislim, da moramo angažirati vse sile za to, da se gradi preprosto razmeram, lokaciji in potrebam primerna stanovanja. Vredno je vzdrževati neko ravnovesje, če govorimo o neprofitnih stanovanjih in bivalnih enotah. Je temu nedvomno tako. Vsekakor mora biti prednost dostojna stanovanjska enota, ki zagotavlja dostojno življenje, komerkoli že biva v njej. Ja, ne bom rekel morali, ampak verjetno se bo to zgodilo.
To vprašanje je pa najtežje. Se veste, pandemija gre svojo pot, pač gradna stanovanj se temu prilagaja, ampak gradna stanovanj je kar precej dolgotrajen proces še vedno, tako da verjetno bo prej končana pandemija, kot pa se bo to prilagodilo. No? Delo od doma postaja realnost in tega se poslužuje vedno več podjetij, tudi javnih institucij, zato mislim, da bo to, se pravi, da se vsaj delovni prostor mora biti vedno skoraj prisoten v vsakem stanovanju. Če pripisujemo epidemiji dejstvo, ne, da je spodbudila delo na domu, potem lahko rečemo, da je ta epidemija povzročila tudi to, da moramo ponovno premisliti vse funkcije, ki jih stanovanje opravlja. Ja, arhitekti smo se v zadnjih gotov najmanj 50 letih borili za ta brisan prostor, odprt, round plan, ne, zdaj bi pa vsak imel svojo sobo. Vsekakor je vreden razmislek o povečanem obsegu dela na domu, povečani zahtevi po nekih prostorih, ki zagotavljajo zadostno mero intime za delovno okolje in v tem pogledu je po mojem nujen tudi razmislek, kot sem že rekel prej, o povečanih normativih za gradnjo stanovanj oziroma za dodeljevanje teh stanovanjskih enot prosilcem. Če vzamemo, da je osnovna celica družbe družina, ne, so znotraj družine posamezniki. In posamezniki se staramo, se preoblikujemo, bi rekla, in potrebujemo, vsak od nas potrebuje nek svoj zaseben prostor. Sicer ta pandemija nima zelo velikega vpliva na samo družinsko stanovanje. Ne? Pandemija nas je opomnila, da je mogoče stanovanjska tipologija, ki jo je Ljubljana opustila že pred 40 leti in to je terasa, ta stanovanjska tipologija, da je mogoče najbolj primerna za obliko bivanja in da je mogoče vila blok nekaj, kar se more v bistvu počasi spremeniti in postati mogoče malo bolj terasasti tip gradnje. Jaz mislim, da bomo vsi verjetno malo drugače gledali na vse stvari, malo drugače, da v bistvu bo mogoče stanovanje postalo še bolj pomembno. To splošno bivalno okolje, pa ne samo stanovanje, ampak tudi ne vem, soseska. Ne? Po pandemiji mislim, da ne. Imamo dve drugi težavi, s katerimi se moramo zelo hitro srečati. Okoljska kriza in ekonomska neenakost, ki sta na prvem mestu.